Hola, danes mi drago obilači z malinci športi dan, kjer ti bo malince predstavlja različne zimske športe in te spodbudile, da kljub mrzlim temperaturam čas preživi zunaj in se lotiš različnih aktivnosti, ki ti bodo pognale kri po žilah. In preden se odpravimo na smučišče, bi ti rada predstavila moja dobra prijateljica in smučarsko učiteljico Ano Šuštaršič, ki nam bo povedala par varnih napotkov za varno smučanje. Bravo. Ana, daj mi povej, kakve smuči in kakve palice rabimo, kakve višino predtem si jih kupimo? Zdaj, višina palic je takšna, da je pravi kot v komovcu. Okay. Višina smuči, pa da je so med brado in čelo. A to je nek med obrazom. Točno to. Kako hitro se lahko začnejo smučati? Pri kolikih letih? Zdaj ni neke starosti. Eni smučajo pri treh, eni pri sedmih. Važno pa, da otrok takrat, ko začne smučati, uživa. To je tista edino vodilo. No. Ja. Kaj pa je pomembno za varno smučanje? Varno smučanje, se pravi, najprej je treba naučiti zastavljanje. Zastavljanje je tisto ključno. To je ključno. Vsi se znamo, da pelati, moramo se naučiti zastaviti. In pa čelada. To je svojna stvar in pa primerna oprema. To so neki taki način. Čelada je obvezna. Za otroke do 14 let, ja. Vsa stvar pa priporočljiva. Okay. Se misli, da učila je kar malo pogledala. Pametna, ja. Je pametna zadeva. Kjer je pa najbolj pomembna vaja pri ogrevanju? Gledam vsaj eno pokaž. Prva vaja, preden začnemo smučarsko sezono, gremo v smuk s prežo ali počepe. Počepi. Se pravi, to je vaja, ki jo vsi počepi. Znamo. Počepi. In ali v smuk prežo kot Ilka Šubec. Ok, Ana, hvala za tele odgovor in gremo pa za smučišče. Odlično, fajn smučite. Mi smo na smučišču na Gulteh, danes bomo smučali, sankali se, naš Luka pa tudi poskusil bordanje in to prvič. Gremo pogledati, kako bomo šlo. Kako se vam ostava zdaj? Zabavno je učenje tega bordanja, no? Moram jaz uprobati. Luka, tvoja prva vožnja za tavo, kaki so občutki? Ej, zabavno, naporno, ampak res bo fajn. Jaz sem šela sedem, kak ti je uspelo paditi v prvi vožnji. Ja, ampak ena je bila že res pol dolga. Ja, na koncu si fajn, ti spidiš je bil dober, ne? To što je? A veš, kaj pa fajn? Fajn je, da če kdo hoče probati ali smučati ali bordati, si lahko vso opremo sposodi, ni se jo treba kupiti, potem pa itak vidiš, da ti ustreza ali ti ne. Jaz bom še definitivno šel. Ja, na smučišču. Večina smučišč ima to možnost. Ok, odlična informacija. Gremo zdaj na sledenje. Ajde, gremo naprej. Akcija. Čeprav smučam šele par let, na smučah neverjetno uživam. Zelo rada bi tudi sanka, teda. Gremo zdaj na sanke. Super aktivnost za celo družino, ali pa tudi, da grete s prijatelji na eno sankališče, si privoščite en dan sprostitve. Sanke si lahko dejansko sposodite na vseh sankališčih, mi smo danes na Gulteh, ima dve sankaški progi in tudi sanke smo si kar tukaj sposodili. Če se poleti radi rolate, lahko pozimi svoje sposobnosti poskusite na ledu. Rodajeno drsališče najdete v vseh večjih mestih po Sloveniji, mi pa se danes drsamo v Velenju. Nas imamo zelo lepe spomine na otroštvo, na drsanje. Ko smo se drsali, je vsak teden ati prav na drsališče, na tam pustil, da smo se cele dopodneve drsali skoraj. Torej, nekaj idej, kaj lahko počneš po zimi. Imaš, lahko pa smučiš tudi teka na smučeh, turnega smučanja, pohodništva ali pa curlinga. Vaja curlinga je končala, naslednjič pa sprobamo na ledu. Znama z Andrejo tako všeč, razmišlja nam začele celo trenirati. Drugač pa to je bilo vse iz današnjega športnega dne od malince. Se vidimo prihodnjič, imate en lep dan in čau, čau!